Lepo pozdravljeni v novi epizodi s podcasta Zevo. Danes bomo govorili o modi, no pa ne samo o modi in ne samo o oblačilih. Pravzaprav se bi danes rada dotaknila tudi teme o urejenosti, kaj pomeni, če je ženska urejena, kako je ženska lahko urejena in kaj pravzaprav vse to sploh pomeni. Z mano je danes Maja Štamol-Drolc, modna oblikovalka, ustvarjalka in ženska, lahko rečem, da zelo bogato življenjsko zgodbo. Maja, pozdravljena, dobrodošla. Lepo pozdravljena in hvala za povabilo. Sem hitro dodala še Drolc, zato ker se mi zdi, da Maja Štamol nam je tako zelo poznano in v ušesih imamo ime in priimek. Vseeno se pa kdaj kar pozabi še na ta priimek, ki je v bistvu je povezano to z blagovno znamko, ker je Maja Štamol blagovna znamka. Drolc je pa seveda priimek po možu in ga rada uporabljam. Zato super, da sem ga omenila. Čeprav uradno, sem pa jaz Amalija Štamol-Drolc. Aha, to si kasneje spremenila? Uradno niti ne. Še vedno imam v vseh dokumentih Amalija, ampak v tistih najstniških letih me je šlo to ime tako blazno na živce. Res? Zato, ker so me klicali Malči, in potem je bilo tako grozen in sem rekla, jaz bom kar Maja. In to sem naredila na prehodu iz osnovne v srednjo šolo in so me vsi spoznali kot Majo in to je ostalo. Zdaj mi je pa sicer žal, zdaj bi bila Amalija. Ja, ker je zelo lepo, morda celo malo nenavadno ime. Imaš mogoče kakšen podatek, kako sta starša takrat izbrala to ime? Ja, zagotovo, po dveh tetah. Dve teti sta bili Amaliji in pa sem tudi jaz dobila to ime. Tako da ni pa zelo pogosto. Še vedno ne, verjetno, ne? Ne, še vedno ne. Se tu in tam zdaj pojavi, ampak jaz sem Amalija, najde se pa kakšna Amalija. Različne potem. Prijateljičina hčera je Amalija in tudi po eni babici. No evo, grejo v tem smislu imena naprej. Tako. Maja, če si ravno omenila otroštvo in ime in tako naprej, dajva začeti potem kar tam in ne pri tvojem poklicu, pri blagovni znamki in tako. Kako bi opisala, kako bi rekla, da se spominjaš svojega otroštva, ranega otroštva? Jaz sem odraščala na kmetiji. Starši mami je bila pač ves čas doma, tati je hodil v službo, imam brata. In to otroštvo je bilo tako srečno, zadovoljno. Zelo smo bili povezani med sabo, mogoče še bolj tudi zaradi mamičine bolezni. Smo bili navajeni drug drugemu pomagati. V nekem obdobju nisem bila ponosna, da prihajam s kmetije. Zdaj povem, da sem dobila takrat zelo veliko nekih vrednot, ki jih danes v bistvu otroci skoraj nimajo ali pa imajo redki. Danes so v ospredju vse druge stvari kot takrat. Takrat meni starši niso mogli dati denarja. Skromno smo živeli, ampak dali so mi pa eno spoštovanje do ljudi, srčno zagotovo, še vedno zelo rada pomagam ljudem in delovne navade. In to je tisto, kar te potem pripelje v življenju, tudi marsikam in do marsikoga, čeprav mogoče ni neka pot taka, kot je tudi moja modna, recimo, bila malo drugačna zaradi tega vsega. Doma smo morali pač kot otroci delati, to sploh ni bilo vprašanje. Se je natančno vedeli, kaj so moje naloge, ampak seveda, kot sem rekla, lepo otroštvo je bilo. V neki skromnosti, ampak nič narobe. Skromnost mogoče, kar se tiče materialnih stvari, pa posledično zato mogoče več ljubezni, ne? Več ljubezni, pa tudi ta skromnost in manj materialnih stvari me je pripeljalo tudi do tega, da sem jaz zelo veliko ustvarjala že v otroštvu, zato ker
takrat sem si želela biti lepo pa drugače oblečena, verjetno sem že takrat imela neke zametke te ljubezni do mode in do lepih reči nasploh, ampak seveda prvič jih ni bilo možno v trgovini toliko dobiti kot danes, hkrati pa tudi nismo imeli denarja in potem sem jaz pač zvečer pletla zato, da sem lahko zjutraj nekaj novega imela oblečenega, vezla, imela sem to srečo, da sem imela teto Silvo, očetova sestra je bila taka spoštovana šivilja in ona je pač po mojih idejah potem mi tudi kaj zašila. Tako da takrat smo si nekako želeli biti vseeno drugačni, ne tako kot danes, ki je mladina, kar vsi so copy-paste, vsi so kopija drug drugega, ne? Nimajo neke izvirnosti, sledijo kar nekemu črednemu nagonu, bi jaz temu rekla. Pa sploh ne nujno trendom, ne, ampak... Ja, precej drugače, kot smo mi takrat razmišljali. No. In jaz še vedno v bistvu si želim, mislim, sem rada malo drugačna, ne čistko klasična. Omenila si mamino bolezen, kako je v bistvu bilo... Ti si bila zelo mlada takrat, majhna še v bistvu in potem tudi kasneje si kar prevzela na nek način, ne vem, če lahko rečeva skrb za njo, ampak tako kot si rekla, treba se je bilo doma tudi veliko pomagati. Ne? V bistvu je mama imela tako hudo sklepno revmo in to takrat se tudi ni znalo še zelo zdraviti, ni se gledalo niti stranskih učinkov vseh tablet, ki jih je ona jedla. Ampak ker jaz sem bila takrat res, jaz se zdrave niti ne spomnim. Ne? In ona je pač veliko časa poleti, tako je bila v zdraviliščih, v bolnici pogosto in seveda tudi avtomatsko sem mogla prevzeti za določeno skrb tudi doma za gospodinjstvo. Ne? Še danes ne maram juhe, ker sem jo mogla toliko ogromno kuhati, ne? Ker tati imel rad in tako. Ampak ja, rabila je pomoč, čeprav nikoli ni bila tako, da bi se sama sebi smila, vedno je hotela biti nam enaka. Tudi tati, v bistvu, ki je v službo hodil, on je zelo prilagajal svoje delo temu, da je bil vendarle veliko doma, da je prevzel veliko skrbi, ampak potem v nekem trenutku, no, ko se je upokojil, je bilo zelo lepo, ker sta vse skupaj malce zmanjšala, midva z bratom sva bila že nekje preskrbljena, vsaj z nekimi poklici. No in jaz, mene so starši usmerili v kemijo, zato ker je bila takrat to bodočnost, ampak to ne po moji želji, pa po mojem mišljenju, ampak tati je bil zaposlen v tekstilni tovarni Jutex takrat v Žalcu, vse svoje življenje je tam preživel in on je bil tako prepričan, da bom jaz šla na ekonomsko šolo, ker si je vedel, da sem rada lepo oblečena in one gospe v službi so bile tako lepo urejene, v pisarni in vse so imele tako nohte lepo urejene in je rekel, gled, boš gospa, to je najlepš. Ne? In ko je zaprosil za štipendijo tam, so rekli, joj, teh imamo že toliko velik, ne gre na kemijo. In seveda jaz sem potem pristala na kemiji, na njihovo željo, ampak se zavedala sicer odgovornosti, da me želijo spraviti čim prej do kruha. Potem sem pa seveda šla, končala to kemijo, se takoj zaposlila po srednji šoli in šla potem step by step, korak za korakom svojo pot, se izobraževala v delu, moja pot do mode je bila bistveno daljša in drugačna. In ko je že zelo dobro kazalo, da bi začela na svoje, je nenadoma umrl tati. In to se je spremenilo potem spet za 100% vse. S tem, da se je mamici še posebej poslabšalo zdravje in takrat je imela še infarkt in kapi in amputacijo noge in tako. Ti si bila takrat stara? Ko je tati umrl, sem bila stara 29 in potem mami 2 leti pa pol kasneje, ampak seveda takoj potem, ko se je tati to zgodil, se je njej bistveno poslabšal in je bilo treba pač skrbeti za njo, jo negovati. Nekako takrat tudi ni bil
ta navada, oziroma jaz ne bi imela srca jo dati v dom ostarelih, zato ker je bila ona celo življenje doma in bi bilo v resnici zanjo zelo težko. Tako pa pač sva se z bratom potrudila in še s pomočjo sorodnikov in tako smo potem poskrbeli za njo. Žal se je tudi ona zelo hitro poslovila. No in potem, ko sem jaz od vseh teh preizkušenj življenjskih prišla malo k sebi, sem našla čas za tisto mojo modo. Za veselje, ne? Ja. Zdaj, zanimivo je, ko si rekla, ne, so me doma, tatko usmeril v kemijo. Ne? Si predstavljaš, da bi danes recimo starši tako zelo mogočno in vplivali na razplet, kam bi dejansko naši otroci odšli študirati, je to kar mečkano tako... Težko si morda mladina to predstavlja, ne? Zdaj, ker bo pa oče rekel kemija, zdaj bojo pa oni šli, ampak v tistih časih, pa tako kot si rekla, ti pa verjetno na kraj pamet ni prišlo, da bi pa ti zdaj temu porekala. Dejansko ne, zaradi tega, ker sem se zavedala, da mi želi dobro, v bistvu, in tudi, da nekako se reši skrbi te materialne za otroke, ne. In to mi je bilo popolnoma jasno, tudi ko smo mi recimo imeli prakso in to, ne, to se dostikrat zdaj spomnim, ko imam kakšne punce pri sebi na praksi, kako je meni tati vedno rekel, glej, da boš pridna in da boš poslušala, ne, in ne sedeti. Tako. Moraš videti, kaj je za narediti. Zdaj danes se zgodi tudi, da kakšna punca pride in se usede na moj kavč v ateljeju in reče, joj, ne morem začeti dneva brez kave, a lahko dobim eno kavo. Tako, mislim. Drugi časi, ampak sej, nič narobe. Pač. Kako težko pa si študirala in predelovala vse teorije in knjige in izpite, glede na to, da verjetno, mislim, je bila kemija sicer tudi tako, ti je bila všeč? Ne. Ne. Jaz sem v bistvu zelo dobro se spomnim prve ure v laboratoriju v belem plašču. Vsi so bili navdušeni, v belem plašču smo, vsa tista mašinerija kemijska okrog, ne. Jaz sem se zavlekla v en kot in so mi tako solze tekle, ker sem rekla, kako bom jaz zdržala zdaj teh 4 leta tle, grozen, ne. In kaj pa vem, potem sem bila trmasta in pač naredila to, kar je bilo treba, ne? S tem, da seveda so vsi učitelji vedeli, da to res ni moje poslanstvo in da pač želim to končati, zato ker moram končati, ne? Saj nisem imela tako slabega uspeha in to, ampak pač nisem pa z veseljem tega delala in tudi v resnici se pravzaprav nič ne spomnim, kaj je veliko vseh dogodkov v šoli, spomnim se te prve ure, spomnim se, enkrat me je učiteljica kemije vprašala, oziroma tako je bilo, jaz sem pač veliko bila kreativna in sem nosila svoje oblačila. In bila že takrat drugače oblečena. Ja, in ona me je vedno poklicala in vprašala, zaradi tega, ker je hotela videti od blizu, kako je kaj narejeno. Tako da na koncu sem končala, oziroma bila sem še zelo veliko aktivna v gledališki delavnici, ker tudi igralstvo je mene zelo tako mikalo, ne. Tako da tega vsega se spomnim v svojih nastopov in vse. Zdaj vse, kar pa vem v srednji šoli, je pa izvem na obletnicah. Ko obujate spomine, ne? Koliko ti pa je recimo lahko študij kemije, če sploh, pomagal potem v kasnejši karieri? V bistvu ne prav veliko, ne? Ni prav veliko, lahko bi zdaj kdo rekel, da materijale mogoče malo bolj poznam ali pa kaj, ampak nič kaj dost ne bi rekla. Mogoče zato, ker me niti res kemija ni zanimala, ker sem oddelala tisto svoje, ne. Drugače pa razen, če bi se zdaj pač res ukvarjala, ne vem, z barvanjem, z nekimi metodami predelave tekstila, preoblikovanja, bi mogoče mi kemija oziroma kakšen snov prišla prav. Omenila si to, da si bila že takrat na faksu drugače oblečena v svojih kreacijah. Kako so to sošolci, predvsem sošolke, sprejemale? Ker se veš, včasih, ko si drugačen, ni vedno dobro sprejeto v družbi. Ne, takrat jaz
tudi tako, kar mi zdaj povejo sošolke, ne, da so me prav z občudovanjem vedno gledale, ker sem bila pač urejena in drugačna. In da sem jim menda tudi zelo veliko skic risala za oblačila, ki so jih potem one odnesle k šivili. Oziroma jim je tudi moja teta Silva kdaj kaj sešila. Ne. Tako da ne, nisem bila njihova tekmica. Mogoče bi bila bolj, če bi se v kemijo vpletala. Ja, če bi tam želela naprej imeti kariero. Tako pa ne. In tudi res, jaz se tega niti ne spomnim, da sem jim skice risala in mi še kakšna sošolka prinesla dokaz pokazati, ker je imela shranjeno. Ne. Potem si dejansko, v bistvu si že ves ta čas študija izdelovala zase, oblačila si takrat že potem tudi za koga drugega, si že kakšen kos prodala v tistem času? V srednji šoli sem pletenine, v bistvu, ja, ker najprej sem jaz resnici pletla in tudi moja prva razstava nekje pri 20-ih je bila pletenin in to sem, v bistvu sem že v času srednje šole kar neki stvari teh prodajala, zaradi tega, ker mi je to tudi bil nek priboljšek oziroma en dodan zaslužek, žepnina. Štipendijo sem sicer imela, ampak seveda sem se morala precej sama znajti in mi je prav prišlo, če sem komu kaj tudi prodala. Tako da predvsem, tako se še spomnim, kaj vse sem pletla, zdaj ne pletem več to, ker ni več toliko časa, ampak me vleče nazaj spet v tisto meditacijo. In tudi sicer se mi zdi, da je zelo zanimivo, kako se med mladimi, ali pa bom rekla mogoče med mlajšimi punčkami, ker ne govorimo o najstnicah, ampak še manj, tam okrog 10. leta, recimo, kako se zdaj spet, recimo, rade učijo plest, kvačkat. Včasih, jaz se spomnim, ko sem bila jaz majhna, pa si videl mamo, babico, bilo to tako, štrika. Danes pa ne, danes mi je pa zanimivo, kako v bistvu tako majhne že tudi želijo. Obdobja so. Ko sem bila jaz mlajša in otrok, pa še dejansko še v času srednje šole, se je veliko pletlo in je bilo tudi volne na voljo ogromno in materialov. Potem je pa seveda s prihodom vseh teh tujih blagovnih znamk, nizkocenovnih, se je pa to dejansko razvrednotilo in nihče več, večina ljudi je pač tudi rekla, da se ne splača. Je ceneje tam, če kupiš. Jaz sicer tukaj niti ne potegnem vzporednice, zato ker tisto, kar kupiš v Zari, H&M ali ne vem kje, pletenino ni ista, kot jo ti narediš sam. Tako da to in vidim zdaj, da zelo veliko mlajših punčk ustvarja tudi fantje. Moji 2 hčerki sta hodili, ena še hodi na Valdorsko šolo, kjer so ročna dela sploh zelo v ospredju in poudarek na tem. Vsi se naučijo kvačkanja, vsi se naučijo pletenja na prste in z iglami, vsak naredi svoj izdelek, kape, šale. Tako da jim že to pokažejo. Jaz sem itak že doma zelo kmalu igle imela v rokah punc. Tako da obe imata, v bistvu obe znata, s tem, da ena pač starejša Žani, ki je zdaj tudi v tej smeri šolanja, dejansko veliko, že več zna kot jaz, sploh kvačkanje. In ti lahko tudi že veliko pomaga v resnici. Verjetno, ja, v bistvu so njeni izdelki že na takem nivoju, da lahko sodeluje na Fashion Weeku z mano, z dodatki, z nakitom. Tako da je kar lušten, ko se ena mlada energija priključi. Kakšen tudi mogoče kakšen nov kreativni pogled dobiš s tem? Absolutno. Čeprav je šele zdaj na polovici 2. letnika srednje šole, ampak to se vidi, da glava dejansko ni obremenjena, svobodno razmišlja, veliko idej ima, seveda izvedba še šepa, sploh pri šivanju, ki se ga šele zdaj uči. Ampak vidiš pa to neobremenjenost in svobodo v izražanju, kar meni to ne gre več kot dobro, zato ker se moram prilagajati strankam, ne samo svojim željam, svojemu stilu in je to pol drugače. Ko sem jaz ustvarjala samo za svojo ljubezen, pa zase, tudi ni bil problem. Zdaj pa moram pač
ko si enkrat Zadovoljiti na koncu naročnika. naročnika in seveda tudi pokriti vse stroške zaposlenih, mene, plače, stroške prostora, ogrevanja, elektrike, ne vem. Vse to je realnost potem. Točno to. In zgine malo romantika, ne? Ja, veš, to bom zdaj kar omenila. Ja. Vedno sem občudovala pri tebi tvojo velikost, pa hkrati tvojo skromnost. Čeprav bo zdaj mogoče kdo rekel, kako gre to skupaj, zakaj bi pa zdaj Maja bila skromna, ampak kaj tukaj mislim, ko s tem rečem, je to, da delala si res ogromne stvari, tudi ne samo doma, bila si tudi že po svetu, v Ameriki so lahko gledali tvoje kreacije in tako naprej, ne samo tam, tudi drugod. Pa se mi zdi, da jaz imam kdaj pri tebi še vedno občutek, da bi te mogel tako človek kar malo ščipant, pa ti rečem, ampak Maja, sej, res velik si naredila, ne? Ja, hvala. Kako ti gledaš na te stvari? Hvala, si me zdaj malo tako ganila, ne. Zanimivo je to, no, kar si rekla, da sem še vedno en tist preprost človek, ja. Mislim, zdaj kakorkoli že kdo jemlje te uspehe. Glede na to mojo pot, sem tudi jaz ponosna, da sem prišla tako daleč, kot sem. Dejstvo pa je, da seveda še vedno sem človek. Človek tak, kot sem bila nekoč, in ko sem jaz hodila na tisto prakso še takrat kot kemik, so bili tam zelo preprosti ljudje, ki so bili navadni delavci, mislim navadni, pač za stroji so delali, na normo so delali. In jaz sem te ljudi spoštovala res, še danes jih zelo spoštujem, ker brez njih pač nič ne bi bilo naprej. Ne? Vsak je doprinesel k uspehu podjetja. In te ljudi zdaj srečujem še vedno na ulicah Žalca in seveda vedno klepetam, ker sem tako, jaz živim 5 minut stran od ateljeja, ampak rabim ponavadi tudi 1 uro, zato ker se tolikokrat ustavim, ker srečam toliko ljudi in se pogovarjamo. In mi res zelo veliko ljudi reče teh, ki so bili včasih v tem Juteksu in tudi sicer, no, da koliko sem ista, kot sem bila, ne? Tako spremljajo vsi to mojo pot in vidijo, kaj smo naredili in kje smo bili in kdo je nosil naše obleke in tako. Ampak ja, jaz sem še vedno una Maja, ki je bila, ker se mi zdi, da je pač vsak človek vreden spoštovanja in tudi zelo načeloma vedno se moram prav ozavestiti, da rečem moje obleke, ampak načeloma vedno govorim naše obleke, zato ker je tukaj vedno tim ljudi, ki je prispeval k temu, da so te obleke nastale, ne? Niso samo moje. Tukaj smo povezani, vzajemno sodelovanje, eno drugega odvisni, tako da spoštujem tudi svoje sodelavce, bivše in zdaj in tako, ne. Koliko je imel tukaj ključno vlogo mož, da si šla na to svojo pot? Odločilno. Odločilno? Ja. Odločilno zaradi tega, ker takrat, ko sem jaz končno prišla do te točke, da bi lahko šla na svoje, sem jaz bila že več kot 10 let redno zaposlena kot kemik. In to je pomenilo, da sem jaz imela vsak mesec plačo, da sem imela neko varnost in je bilo težko iz nule reči, zdaj pa grem na svoje. Jaz sem sicer seveda ob delu šivala, kreirala, v glavnem tudi vse sama šivala takrat, kupovala stroje, si opremljala neko mini delavnico, ampak vseeno pustiti tisto sigurnost, iti na svoje, brez še nekih ful rednih strank, svojim stanovanjem in svojimi stroški, brez staršev. Imela sem v bistvu samo brata, ki bi mi pomagal, seveda, ampak ne moreš iti s to zavestjo v nek svoj posel, se mi bo on pomagal, ne, se mi je, ampak tako, ne, in potem jaz sem kot kemik bila v resnici zelo nesrečna v tisti firmi, ampak ker sem občasno vodila tudi razne prireditve, še od tiste moje odrske ljubezni tudi, sem vodila maturantske plese v Golovcu v Celju in tam me je nekoč
en podjetnik videl, ki je imel tudi maturantski ples, sin njegov, in me je povabil k sebi, da bi mu pomagala narediti Lions ples. Tako. In skozi tisto najino sodelovanje sem potem pristala pri njemu v službi v čist drugi branži, v čist drugem poklicu, drugem delovnem mestu in nobene veze ni imel s kemijo, niti z oblikovanjem. In tam sem spoznala moža. In on je bil kot zunanji sodelavec in potem je tej pač svetoval pri nekih težavah in ko so se te težave malček bolj stopnjevale, sem jaz si želela iti vendarle na neko bolj sigurno službo. Nisem upala iti na svoje, ampak sem na Zavodu za kulturo, šport in turizem v Žalcu so mi ponudili službo, zato ker sem tudi njim vodila prireditve in kaj počela in so rekli tako, tukaj imamo zdaj deklico za vse, tako se je meni zdelo, ker sem tudi aranžirala, pa tako marsikaj počela pri raznih dogodkih in sem praktično bila pred podpisom pogodbe za službo. Moža takrat sva že bila skupaj, živela skupaj, ampak to 2 meseca. Ne. In preden sem hotela čisto zares začeti delati, sem prosila to direktorico, če lahko grem še na dopust prej. Ne. In je rekla, seveda, ne, absolutno. Šli smo takrat v Vietnam kolesariti in preden smo šli in preden sem podpisala pogodbo, mi je takrat še ne mož, bodoči mož, rekel, veš kaj, jaz bi vseeno razmislil na tvojem mestu. Ne. Zdaj imaš priložnost, mojo podporo, v vseh pogledih, moralno, materialno, in mogoče je čas, da razmisliš, a greš na svoje, ali si res želiš to redno službo. Ne. In potem sem tako res pomislila pismo. Mogoče je res prilika. Nikoli, ja, pa še tako je bilo, da sem v tistem času zmagala z obleko za Miss Universe. In tudi tisto je bila neka potrditev, ok, mogoče pa vsem prav delam. Ne? No in sem tej gospe Tani, direktorici, takrat šla tako sporočiti, povedala, da pač vseeno sem ji zelo hvaležna, še danes v bistvu, ne, ker lahko bi bilo pa to odločilno za mojo, ampak vendarle bi rada šla na svoje. In je to tudi razumela in še danes, ravno včeraj sem jo srečala. No, vidiš, in potem so začele prihajati stranke, takšne in drugačne. Šlo je po vrsti, v bistvu smo mi takrat... Najprej sem seveda vse sama počela, šivala, sprejemala stranke, potem sem se dejansko uradno, 1. maj 2004 uradno zaposlila v firmi za svojo blagovno znamko. Kupili smo prve prostore, najprej sem tako v stanovanju imela otroško sobo za ta del, ne. Potem smo zaposlili prvo sodelavko, šiviljo, ki mi je zelo pripomogla. Prvi poslovni prostori, pa drugi, ki so bili enkrat večji, pa potem zdaj smo v tretjih. No. Vmes nas je bilo tako 5 največ zaposlenih, danes sva samo 2, pa ob pomoči zunanjih izvajalcev, kadar je potrebno. Zelo so se časi spremenili, ful je bilo nekih kriz vmes, takih in drugačnih in ne glede na to, da je blagovna znamka Maja Štamol verjetno oziroma je prepoznavna v Sloveniji zagotovo, pa še kje zunaj tudi, ampak kljub temu je težko preživeti. Ne? Ni vse tako, kot se morda misli. Ni tako enostavno, ne? Ker naše delo se absolutno zelo razlikuje od dela v teh serijskih proizvodnah. Mi porabimo veliko več časa za izdelavo teh unikatnih izdelkov po meri, ki jih delamo. Že ne nazadnje tudi to, ko pride stranka k meni, je to pogovor, ki je najmanj 1 uro, pa je vedno več. Ne? Potem je treba seveda za vsako izdelati idejo, kroj, mogoče tudi kaj testirati, predno se lotiš vsega, ker ne štancamo kar istih modelov. Ne? In to seveda vzame čas in potem vsak kos posebej izrezati, ukrojiti, zašiti in to ni primerljivo seveda s cenami
izdelkov, ki se danes lahko kupijo. Ja, in seveda, ko so vse te večje verige prišle tudi k nam, ne, je potem seveda se poznal upad, kar je po eni strani logično. Smo pa mi dejansko 4 do 5 let gradili blagovno znamko. Takrat v tistem času smo kar precej izdelkov delali zastonj, zavestno zgubo, čisto. Ampak seveda s tem se je ime gradilo, pojavljalo, takrat je bilo veliko teh misij univerz, mis Slovenije, ampak to so bili takrat dogodki, ki so bili res na nivoju in spoštovani, tudi Viktorji, rdeče preproge. Mi smo na Viktorjih imeli tudi 10-12 kreacij, pa ne vseh zastonj, ampak tako, mi smo izdelali mogoče za tiste naše tako fenice znane osebnosti in potem te obleke vzeli nazaj in jih po znižanih cenah prodali maturantkam, ampak to je bilo. Te punce so bile takrat ponosne, da nosijo od, ne vem, Tjaše Kokalj obleko ali, ne vem, od Sanje Grohar. To so bile takrat res take punce, ki so neki vzor, ne. Medtem ko danes seveda tega ni več, niti teh dogodkov. Ravno to, ne, se danes v bistvu, če tako pomisliva zdaj, zakam pa bi človek v bistvu, a ne, dobro, še vedno so tukaj lahko kakšni dogodki ali pa ne vem, obisk opere in tako naprej, kjer se nekako, a ne. Se ravno to, ne, prihajajo, mislim tako, recimo poroka pa maturantski ples, ne, to je meni pač neka prelomnica v življenju in če so starši, recimo pri maturantkah, sposobni, zmožni, prevzeti ta strošek kreacije po meri, ki spet ni tako visok, je včasih izposoja obleke, kar na tem istem nivoju primerljiva. In se mi zdi, da je lepo, če imaš svojo obleko, ampak veliko ljudi reče, pa sam za enkrat. Ne. Zdaj, poročna obleka je mogoče res za enkrat, ampak meni je zelo lepo, da jo imam še vedno v omari in jo bom enkrat svojih hčeri dala, da jo lahko proba obleče, ne vem. Od moža hčera, od mamice imela, iz prvega zakona, je imela na svoji poroki tudi mamičino oblekco. Meni je to zelo lepo, ne. Zdaj pri maturantskih oblekah je pa seveda spet odvisno od kroja, ne. In če ti narediš obleko, ki je nosljiva, večna, da je stil obleke takšen in da se ti seveda postava ne spreminja zelo veliko, precej, ne, potem je to vendarle tudi naložba, ki jo imaš dlje časa in ne vem, jaz, ker imam tudi sicer neki teh strank, ki redno hodijo k meni, ne vem, Alenka Godec, Tjaša Kokalj, ki pri meni naročujejo kreacije, one nosijo obleke 10-12 let. Tako se jaz vsakič znova vprašam, kdaj smo že to naredili, ne. Se pravi, če je kvaliteten material, kvaliteten kroj in brezčasen kroj, ti lahko nosiš to kreacijo tudi več let in veliko krat oblečeš. Tudi s kako malo spremembo. Ravno to sem želela dodati. Se včasih lahko samo drugače pokombiniraš z nakitom, s pričeskom morda, pa že lahko ta kreacija izgleda malce drugače. Ja, dejansko 2 leti nazaj, mislim, da je 2 leti nazaj imela Nuša Derenda en jubilejni koncert in mi smo ji leta 2007-2008 za Fatalko izdelali eno kreacijo. In ko se je zdaj za ta koncert pripravljala, je njen stilist Sašo Radovič rekel, da je to kreacija, ki najbolj stoji in da jo mora imeti tudi na tem koncertu. Ne. In smo samo malo redizajna naredili, ker je pač rokav bil mogoče malo ozek in tako. Ne. In evo, obleka je po tolikih letih spet bila na odru, zaživela in sploh se je ni videlo, da je toliko stara. Ne. Maja, kaj bi rekla tako na prvo žogo, če ti rečem, če te vprašam, kaj je ali pa kako izgleda urejena ženska? A bi po tvojem mnenju je to ženska, ki mora biti res vsak detajl v piko, ali je urejenost lahko tudi v trenirki? Seveda je lahko urejena tudi v trenirki. Jaz v bistvu opazim žensko, ki ima stil.
To ne pomeni, da je urejena po zadnjih modnih trendih, ne pomeni, da ne nosi trenerke, recimo, ne. In tista, ki ima svoj stil, name naredi vtis. Urejena ženska je pa tako, ne. Zdaj je trend biti večno mlad, izgledati vsaj 20 let mlajši kot si, ampak to po naravni poti ne moreš. In name to ne naredi prav zelo dobrega vtisa. Lahko je videti urejena, ampak mi ne deluje pristno naravno. Se mi zdi, da se tudi ne sooča dobro z naravnim videzom. In meni je pomembno, da je ženska urejena in negovana. Ni zdaj potrebno, mislim, pomembno zame. Pač tako, jaz zelo rada gledam, pridejo k meni gospe, ki so stare 70-80 let tudi. Seveda so gubice, saj je normalno, da pri teh letih ne more biti drugače, ne. Ampak gospe so negovane, skrbijo zase. In to je tisto, kar meni deluje, da je urejeno. Ali pa, ne vem, moja tašča bo letos stara 95 let. Ona ima še danes nohte bolj lepo zmanikirane kot jaz, ker jaz pa skozi nekaj počnem in si jih nikoli ne lakiram, ne. In tukaj vidiš, ne, urejenost. Ona daleč od tega, da je oblečena po zadnji modi, ampak je urejena. Tako, no, upam, da sem približno odgovorila. Ja. Zdi se mi, da včasih, ko pogledamo tako za nazaj, ne, bi lahko rekli, te meščanske gospe so recimo, ko so one bile recimo mlade ali pa danes, pa so to tako, kot si rekla, morda, ne vem, 80-90 let že stare gospe, morda tudi že v kakšnem domu za ostarele, ampak še vedno tedensko urejena pričeska in tako. Zdaj, zakaj sem rekla tudi v trenerki? Zato, ker kdaj potem lahko, slišimo kakšen komentar, vse te stvari danes stanejo, ne? Ampak, tako kot si rekla, sploh ni potrebno, ne govoriva to zdaj o nekih, ne vem, mogoče lepotnih popravkih in takšnih stvarih, ampak tudi visoko cenovnih razredih oblačil in to sploh ni nujno, ne? Sej tudi tako mi vedno malce obsojamo te nizkocenovne blagovne znamke, ne? Ampak meni se zdi, da seveda tudi tam lahko najdeš lepo kombinacijo oblačil po svojih zmožnostih. Če ti znaš nekako skombinirati, lahko tudi kupiš cenejši izdelek, pa tudi trenerko na koncu in ne vem. Ne. Kaj pa bi rekla, da so največji, ne vem, če lahko temu rečeva, modni kiksi, ampak kje ženske recimo pri stiliranju največkrat naredimo neko napako, pa se sploh ne zavedamo? Predvsem tako, bi morale sprejeti svoje telo. Za vsako ceno, ne tako, če jaz zdaj gledam sebe, jaz vendarle grem proti 60, in pri meni so tudi stranke, ki so tam 50 in mlajše. Ne, ampak stranke se, mislim, pri 50 letih se začne to spreminjanje telesa, tudi kakšen kilogram več, pojavijo se gubice, pojavijo se sivi lasje in vse. In za vsako ceno ostati mlad in izgledati kot stara punca 35 ali pa 30 let ne moreš. In prej kot bi sprejele sebe in svoje življenjsko obdobje, bolje bi izgledale, po moje. Vse je prav, da se malce mladimo, ne vem, tudi s kakšnim kosom oblačila, ni treba zdaj, da si staromodno oblečen. Ne? Ampak tukaj se mi zdi, da tudi kakšna močnejša gospa na vsak način hoče imeti vse tako zelo stisnjeno, oprijeto, za ene 2 številki premajhno, ne? In to ni dober, ne izpade dober. Tudi jaz tako včasih mi kakšna gospa po telefonu reče, jaz bi imela eno tisto vašo oblekco, ne, pa bi mi jo kar poslali, recimo, ne. In ko vprašam, koliko pa številko nosite, ne, 40, 38, no to vem, da je zagotovo
še ene dve zraven, ne? Ali pa v večini primerov. Ker v trgovinah, ne, so velikostne številke tako z ohlapnostjo dodane, zato da nam dobro dene, ko rečemo 36 nosimo. Da ne boli, ko vzameš 42. Ja, ne, jaz tudi lahko Pa je zvlečem. to namenoma tako narejeno? Je narejeno, ja. Mi pa delamo po meri in dejansko po številkah. Ne. Malo psihologije torej v zadnji. Absolutno je psihologija. Ne. Kot ogledala v garderobi tudi, ne? Ja, čeprav v garderobi, kjer probujemo kopalke in perilo, bi pa, ne vem, še pa niso svetloba bi uspeli. lahko bila drugačna, ne? Tam še pa niso uspeli pogruntati, da bi te malo zmotivirali. Res, ja. Tam pa greš včasih lahko mečkano slabe volje Ja, domov, ne? ali pa nič ne kupiš, kar mi je čuden, ker pravzaprav vsi težijo k temu, da bi kaj prodali. Da bi, ne. Maja, vseeno bi se rada dotaknila tudi seveda hčerki si že omenila, sploh Žani, za katero praviš, da gre mečkano po tvojih stopinjah na nek način. Včasih bi temu lahko rekli, da je bilo v zibko položeno ali pa da je to v genih, zdaj v vaših primerih lahko rečeva bolj v zibko položeno. Obe punci sta posvojeni. V bistvu si, a lahko rečem, me boš popravila, ampak zdi se mi, da si bila morda ena izmed prvih mami Slovenije, ki si posvojila punci iz... Zdaj, po mojih podatkih je Žani bila prva temnopolta posvojena v Slovenijo. Aha, prav prva temnopolta. Ja, mislim, da je sicer na Primorskem, ampak se mi zdi, da je bil očka temnopolt in je bila prej temnopolta punčka, ampak drugače pa ja, posvojena, mislim, da je Žani kar prva bila. Ja, kar tako. Kar zanimiva izkušnja, zanimivi spomini. Tudi tukaj je bilo potrebno veliko poguma, verjetno. Ja, veliko poguma. V bistvu pač ja, mislim, jaz, ko sem svojega moža spoznala, sem rekla, da pač ne bi imela otrok. Ne. Takrat sem bila stara 35, za sabo imela eno vezo, tudi eno neuspešno nosečnost in tisti čas moje želje po otrocih je bil, ne vem, pri 25 do 30, ker so moje vrstnice vse imele otroke. Pa se pa mi ni več zdelo tako, ne vem, ni bila želja prav v prvi vrsti. No. In potem moj mož pa je rekel, da si on predstavlja imeti otroke z mano in star je bil 49 let in ne tako, kaj je z njim narobe. Ker je neka starostna razlika. Ja, med vama, in tudi tako, on je že imel svoje otroke, ne, ponovadi si tam pri 50 moški pa res ne želiš otroka, ne, takrat. Sploh, če jih že ima, pa so že skoraj odrasli. Ja, in potem on pa je rekel, da si ne predstavlja poročiti, ker je pač en zakon že na nek način ni bil da ga izneveril, no, čistko so bile njegove besede in da pač, in tako je bilo, no, ampak v bistvu za rečenega kruha se največ poje in pri nas definitivno imamo otroke in smo se poročili in vse. Potem še psa, ne? Ja, tudi psa. Tako da se je ta želja potem pri njemu, v bistvu on je bil potem tisti, ki je rekel ne, ampak bi bilo pa fajn, ne, vseeno, ampak meni po naravni poti ni uspelo zanositi, oziroma sem zanosila, pa ne tako imela spontani splav. Nisem pristajala na neka zdravljenja, oziroma tudi zdravniki so rekli, da sva zdrava in da pač ne ustrajava, ampak ti pri teh letih glih veliko ne moreš več ustrajati, ne. In potem sva se odločila, da bi posvojila, tudi to ni seveda enostavna pot. V Sloveniji je skoraj bilo nemogoče takrat, midva sva po moje še danes na tem seznamu, oziroma verjetno teh seznamov ni več, ampak v glavnem opisano, da si želiva posvojiti, ampak potem sva se postavila na svoje noge in rekla, ok, greva iskati v tujini. Pisala na veliko držav, pa nikjer odgovora, no, in potem po nekem spletu okoliščin smo prišli do Gvineje Bisau. Tam je se izkazalo, da lahko posvojiva Žani. Meni je bilo tako nenavadno, ker so rekli, lahko, ja, čakajo, da pridete, ne. Nisva verjela, da je to res možno. Tako na hiter. Žani je bila pa stara koliko? Pol leta, ko smo jo pripeljali, ja.
In pa sva rekla, noč greva na počitnice v Gvinejo Bisao in bova videla, če je to res. Imela sva pa seveda, vsaka posvojitev se začne na centru za socialno delo in midva sva vse te papirje imela urejene. In ko sva prišla tja, naj jo je dejansko čakala mamica z Žani. In smo takoj, odvetnika sva že imela tam, takoj začeli urejati to dokumentacijo in v 14 dneh, ko sva bila tam, sva imela zaslišanje na sodišču in tudi sodbo dobila. Zadnji dan najnega bivanja tam sva dobila sodbo, kjer sva že bila kot starša Žani, ampak sodba ni bila pravnomočna in zato sva pač morala domov in tudi tukaj potem urediti začasni potni list. Tako, takrat vem, da so bili tudi na ministrstvu tako zelo dobro namerni, zelo so nama šli nasprot, zelo so bili razneženi z nama verjetno. Ravno to sem te želela vprašati, kako je v bistvu ta birokratska pot zelo izgledala? tekoče. Midva sva v bistvu rabila manj kot mesec dni, da sva od prvega srečanja pa do takrat, ko je ona prišla v Slovenijo. Tako da to je, ja, zelo... Kakšni občutki so, Maja, zdaj, če se mečkan vrneš z mislimi tja, se pravi, če si predstavljaš tisti dan, ko si prišla, zagledaš mamo in zagledaš otroka v naročju? Zdaj v bistvu imam zelo veliko izkušenj s tem, zaradi tega, ker mi tudi tja hodimo na obiske. Ne? In takrat, ko sva midva prišla na dvorišče, kjer je mamica z otrokom bila, midva nisva vedela, da sva pri vhodu v bistvu že Žani videla. In ko sva šla noter k njim in smo se pogovarjali, so oni rekli, kaj zdaj želite otroka videti, ne? Pa sva rekla, ja, je tle, ne? Kako pa ste komunicirali? S prevajalcem. Ja. Včasih je bilo tukaj zelo veliko študentov iz Gvineje Bisao in ta gospod, naš prijatelj Mario, je pomagal prevajati v srbo-hrvaščini v bistvu. No in seveda so prinesli ravno to punčko, ki sva midva pri vhodu videla in sva že bila itak čist raznežena, ko sva videla, kako je luštna. In mamica mi je čist tako suvereno dala v naročje, brez vsake zadrege. Ne. Tudi ves čas, potem, ko smo bili na sodišču, jaz sem seveda jokala in še danes me vsi tam poznajo, Maja spet joče. Ne. Oni ne sprejemajo to na tak način, s takimi čustvi, kot to mi počnemo, slovenske mame. Smo slovenske mame drugačne. Ne? To mi nihče nikoli ni verjel, kako kar dala ti je mamica. Ne? In tudi, ko smo bili tisti čas tam, se je ona ves čas trudila, da bo Žani začela na flaško piti, zato ker je vedela, da bo šla z mano in da jaz nimam njene zize sabo. Ne? In da jo bo naučila na flaško piti. Zdaj mi je mamica rekla, ne, bili smo lani ponovno na obisku, ne, in so se spet smejali mojemu joku in potem je rekla, joj, sem rekla, Odet, a se ti spomniš sodišča in vsega tistega tam? In je rekla, ja, seveda se spomnim. In spomnim se, da si jokala, ko si prišla iz sodišča. In jaz sem se najbolj bala, da si premislila, da je ne boš vzela. Ne? Ona je to tako razumela. Ne? Prestrašila sem se, da jočeš zato, ker je ne boš vzela. Maja, a veš, tako, ko te poslušam, ne vem zakaj, ampak tako dobim en tak občutek, kot da morda mama v tem primeru, a veš, da niti ne razmišljajo to kot ta klasična posvojitev, ko jo mi imamo v mislih, se pravi, mama se odpove otroku, ampak da je tam bolj kot, kot mi pol kasneje rečemo, ko grejo študirati. A ne, se pravi, pošljem jo v svet skrbnikom, staršama, ki bosta za njo dobro in morda bolje skrbela kot mi. Ali razmišljam narobe? Ne, jaz mislim, da ona takrat, ko sem jaz obljubila, da zagotovo hčerke ni izgubila, da mi se bomo vrnili in da jo bo še videla, da to ni zadnje. To tudi ni kar preprosto. Ne vem, če mi je ona takrat verjela to. Ne? Ampak mi smo zbirali pravi čas in trenutek, da bomo šli nazaj. Zdaj, pri nas posvojitev ni tabu tema. Mi se od malega pogovarjamo o mamici, ki je v Afriki in se pogovarjamo o mamici, ki skrbi zanjo. In to ni sploh dileme, ni skrivnosti. Ona
je od malega pač to, seveda se kot majhen otrok še ni zdaj tako dojemala, ampak vedno bolj, ne. Potem je prišla še Dilsi in mi smo pač ves čas, fotografije vseh mamic, sorodnikov so pri nas družina. In mi pač imamo en del družine v Afriki. In ves čas sem pa imela ta občutek, da moram to obljubo čim prej izpolniti. Da se ne bo nekaj zgodil, ne vem, ali meni, ali mamici, ali nikoli ne veš. In ko smo za 10. rojstni dan, Žani si je želela praznovanja, kot je imela mami 50, ne, pa sem rekla, Žani, to je še mogoče malo prezgodaj. Kaj pa, če bi ti praznovala svoj rojstni dan s svojo družino v Afriki in gremo tja, in je bila vsa navdušena in smo res potem to izvedli, speljali, ne. In takrat se je meni tako en kamen odvalil od srca, ker sem rekla, zdaj sem vsaj to obljubo izpolnila. In seveda so bili vsi presrečni, ampak jokala sem spet jaz, ne. Ravno zdaj moja ta mala, mlajša hči Dilsi ima en projekt v šoli kot zaključno nalogo v Valdorfski šoli in pripravlja film o svojem življenju. In mi smo tudi zaradi tega lani malo pohiteli spet na obisk, zato da smo določene posnetke še dobili. In seveda pa zdaj brskamo po arhivu. In moj mož ima seveda posnetek, ko je mene snemal, kako razlagam Žani in Dilsi, to je tvoja mamica, ne. Za njo je bila v končni fazi tuj človek. Ni bilo mogoče tisto tako, kot bi rekel, wow, zdaj pa mami moja, ne. Ampak vseeno iz najine ljubezni do afriške družine jo imata tudi oni dve. In zdaj seveda vedno bolj, zato ker sta vedno starejši. In prvi obisk je bil tako super in fajn, vse je bilo lepo in veseli smo se bili in srečni, da smo videli družino tudi v vasi, kjer je Žani bila rojena, da smo šli na grob njenega očeta. Vse to. Ampak letos, oziroma lani, no, ker smo bili, sta pa zdaj najstnici, ki to drugače doživljata. Z več razmisleka, bolj se zavedata, da sta v Sloveniji drugačni, da sta tam del njih, kar pri 10 še nista, 80 sta bili prvič stari, ne. In smo mogoče zdaj rabili več pogovora, več tega, kot takrat, ne. In vem, da bo prišel čas, ko bo ta mogoče vse spet popolnoma drugače razumeli in doživljali. Ampak tako, Žani je rekla, jaz ne bom živela v Sloveniji, ker tam sem vedno črna čudakinja. Ne. To zdaj mogoče še bolj doživlja, ker je iz osnovne v srednjo šolo, mehurček je bil tle na Valdorfski šoli, zdaj je v srednji šoli v Celju, ki je seveda, spet je prva v srednjih šolah in je spet malo bila edina, čeprav zdaj se ji že priključujejo tudi mlajši, temnopolti otroci, ki jih ni malo tudi v Celju, ne. In zagotovo, ne vem, Žalec je bil mehurček, Celje je zdaj že malo večje, pa še vedno premajhno za neko multikulturno, ne. V Ljubljani se bo verjetno spet drugače počutila, ne. Maja, si kdaj skozi njuno odraščanje recimo poiskala kakšno, ne vem, strokovno pomoč, kako ima recimo v takšnih situacijah pomagati, ker verjetno sej veš, da boš verjetno mogla imeti malo več pogovorov, verjetno si tudi zelo hvaležna, da povesta, ker lahko bi verjetno tudi zadrževali, ne. Ampak vendarle je teh pogovorov lahko bistveno več kot pri, ne vem, drugih mamah. Ravno zaradi tega se zelo, nismo še zaenkrat rabili neke pomoči dodatne, smo uspeli se vseeno pogovarjati. Mogoče tudi ima to koristi, da oni dve imata v resnici vso svobodo. Jaz do 18. leta seveda sem odgovorna za njo, ampak oni dve, če bosta želeli, bosta šli nazaj v Afriko živeti, če bi bilo tako, ne. Ampak jaz mislim, vsaj zaenkrat, da nima nobena te želje, da bi šla. Zagotovo sva jim pa dala toliko ljubezni do domovine, skozi najin odnos do tam, da bosta oni dve hodile tja. Tudi če midva ne bova več šla ali zmogla, ampak seveda, dokler bova lahko, bova tudi midva, bomo vsi skupaj tam, ne. Tako, ne vem, Dilsi ima zdaj mamica
mamica, ki je Dilsi rodila, je bila stara 13 let. To je bil otrok z otrokom. In očka še vedno ne vemo čisto natančno, kdo je, oziroma približno, pa bomo enkrat ta korak naredili tudi naprej, da ga najdemo. Medtem ko mamica ima zdaj spet še eno punčko, ki se seveda spet ne ve, kdo je očka, in ko je zanosila, so te sorodniki, prvi klic je bil k nam, če bi tudi njo posvojili, ne, ampak midva sva dejansko zdaj prestara za toliko majhnega otroka, no, tako da smo skozi to še dodatno povezani, ker zdaj še za to mlajšo sestrico tudi nadaljavo skrbimo, da pač lahko hodi v vrtec, seveda finančno pomagamo. Od nas nikoli ni nihče zahteval nobenega denarja, to sem kar občutljiva, ker kdo reče, koliko ste pa plačali za otroke, ne? In to se tudi s puncama odkrito pogovarjamo, da tukaj Ni šlo za trgovanje, pa ti si mi všeč, pa tebe bi imela, ne? Pač tudi, ker so želeli nama prej slikce pošiljati, če nama je všeč, sem rekla, kakšna je, taka nama je namenjena, ne? V bistvu si mami samo zlato verižico, ne? Kot to pa nek za darilo. spomin. Ja, za darilo potem, ko sva šla po oni, oziroma Žan je celo moj mož sam pripeljal sem, ker sem jaz tukaj imela, midva, ko sva imela vse dokumente urejene, on ni mogel pričakati tega, da gre nazaj, in je šel pred mano, ker sem imela tukaj Miss Universe, ker sem bila stilist in sem morala to opraviti, in potem sem imela namen iti za njim. In tisti večer, ko je bila Miss Universe izbrana, je on meni sporočilo poslal, da ima vse dokumente urejeno in da potujeta sama nazaj. No. Tako da dejansko mu je mamica njemu izročila Žani, podojila pred letališčem in mu je dala. Ne. Zdaj, Žani si rekla, da je bila pol leta stara, Dilsi je bila pa večja že, ne? Dilsi je bila stara 2 leti pa pol. In tukaj je razlika. Ne. Ravno to sem te želela vprašati. Kje so tiste razlike? Recimo, je Žani na tej poti, ko je šla z njim potem recimo proti Sloveniji, proti Žalcu, a je on, ne vem, začutil mogoče, da je pa, ne vem, da pa išče mamo? Ne. V bistvu je jokala, ampak to bolj zato, ker je bila na letalu, ker se je mogla obleči, ker je, ne, da bi mamico po moje no, ne vem, seveda mogoče tudi ne, premajhna je bila, da bi to. Ona je tudi takoj potem tukaj se zelo hitro aklimatizirala in navadila. Dilsi je pa dejansko bila stara 2 leti pa pol, ob dejstvu, da je bila mamica stara 13 let, ko je rodila, pomeni, da je pri 12 zanosila. In verjamem, da je verjetno mamica tudi v nekih stiskah bila, kar se je verjetno tudi delno lahko preneslo na otroka. Ne? Potem še ta selitev iz Afrike sem, smo morali mogoče malo več se z njo ukvarjati. Ampak kljub temu, ona je prišla maja, govorila je nek svoj jezik. A so bili tukaj največji izzivi? Pa dosti hitro je ona zakapirala, da mi ne razumemo, pa te je pač za roko prijela in pelala pa pokazala in zelo hitro začela ponavljati besede slovenske, tako da septembra je šla v vrtec, je svoj jezik pozabila čisto celoti. Ne. Tudi karakterno sta pač seveda različni, ampak imata pa obe vse eno dobroto, srčnost, prijaznost, tudi obe sta v resnici zelo pridni, delovni, tako da kadar prijem jaz iz govorilnih ur in začnem možu razlagati o ocenah, ne, pravi, to meni sploh ni toliko pomembno, ne. Važno je, kaj so o njenem odnosu in to rekli, in če rečejo, da je otrok z najvišjo srčno kulturo, potem je to več vredno kot tista 5 v redovalnici. Ne? Tako da to se mi zdi, da sva nekako, zdaj sta seveda najstnici, no, pri Žani nismo niti tako zelo občutili te pubertete. Dilsi je malček bolj kaže svojo besedo, svojo moč. Svoj prav. Svoj prav, ja. Ampak se mi zdi, da kar vsako leto je malčkan boljš, se znamo boljš pogovarjati.
Tudi to je del učenja, ne? Ja, tudi. Maja, lahko bi še klepetali in klepetali, sploh se nismo uspeli dotakniti 20. obletnice, ki si jo praznovala zdaj že nekaj časa, sicer nazaj, ampak vseeno je to tudi bil en tak mejnik zagotovo in zelo se veselim kakšnega naslednjega mejnika, da se bova spet srečali. Jaz ti res želim vse dobro na tvoji poti, čim več dobrih kreacij, pa da spet kaj zaidem v tvoj atelje. Hvala lepa in dobrodošla v Žalcu. Zelo te bomo veseli. Hvala.